moji družbi Anja iz Eko Brloga, kjer sem tudi sama našla in hrano, in igračke, in vse ostale potrebščine za našega Olija, ki je od februarja del naše družine, en tak potepinček. No, danes pa bova z Anjo spregovorili pravzaprav o neprijetni resnici, ki se dejansko navezuje na hrano, ki jo nudimo našim živalim. Česa se dejansko ne zavedamo? Ja, najlepša hvala za povabilo. V bistvu, kar se tiče prehrane za živali, je v bistvu tako kot pri prehrani za ljudi, veliko enih skritih dejavnikov, na katere mogoče ne pomislimo. Zdaj, prvi dejavnik je, kakšen je vpliv prehrane naših živali na okolje. Vemo, da hišni ljubljenčki, govorim predvsem o psih in mačkah, so mesojede živali in konzumirajo zelo veliko mesa. Ocenjuje se, da globalno nekje 10 do 20% proizvedenega mesa. To je pa kar veliko. Ja, tako da je v bistvu treba pomisliti na to, na kak način ta njihova prehrana vpliva na okolje. Ker dejansko so vseeno del naših družin in imajo nek svoj ogljični odtis. Potem drug dejavnik, na katerega pogosto pozabimo, že pri naši prehrani, kaj šele pri prehrani naših živali, je v bistvu nek družbeni dejavnik, se pravi, kako globalno na družbo vpliva njihova prehrana. Tudi pri prehrani živali so pogosto vključene sestavine, ki so plod ali suženjskega dela ali otroškega dela. Predvsem so tako kritično živilo, recimo ribe in morski proizvodi. Tam so velikokrat kakšne nepravilnosti pri teh zadevah, drugače pa tudi surovine, kot so recimo koruza, govedina. Ni to, ne? Zdaj pa sama recimo, ko se pogovarjam z lastniki psov, moram reči, da kar pojamrajo, da imajo kožne težave, da imajo neke take in drugačne izbruhe in potem, denar, ki mogoče prišparajo pri hrani, v bistvu trojno plačajo pol naprej pri veterinarju. Tako, ja. Zelo pomembno je tudi, kaj je v prehrani. To je naslednja stvar, ko sem jo hotela opozoriti na njo. V bistvu zelo pomembno je, kakšne so dejansko sestavine v hrani, da je hrana primerna za naše živali, ker če polna nekih nefunkcionalnih sestavin, ko jih živali ne morejo niti dobro pokoristiti, niti presnoviti, potem v bistvu hrana gre v nič praktično. Tako da tudi na ta način je to in slab vpliv na zdravje naših živali in v bistvu nek ekološki vpliv, zaradi tega, ker vsaka zavržena hrana je v bistvu hrana, ki bi jo lahko nekdo drug porabil. Zdaj, moram reči, da mene osebno je zelo navdušila tale hrana Jora in sicer, mislim, ko sem jaz pogledala, kaj je noter, sem rekla, pa če bi kdaj probala pasjo ali pa mačjo hrano, mislim, brikete, bi verjetno probala tole, Zaradi tega, ker noter so beetroot, se pravi rdeča pesa, alge so noter, insekti so notri. Insekti so dobra alternativa, Veliko beljakovin tudi. Tako, v bistvu visokokakovostne beljakovine, visokokakovostne maščobe, zelo dobro prebavljiva hrana, je tudi mogoče celo bolj kot piščanec, recimo, kar je pri živalih, ki so mesojede, vsekakor zelo pomembno. Imamo neke alternative tudi v smislu veganske, vegetarijanske prehrane, ampak je tu spet vprašanje, koliko je taka hrana dejansko biološko primerna za naše živali. Moramo se v bistvu sprijazniti, da imamo mesojede živali in nekaj delamo v tej smeri. Tako da so te žuželke v bistvu ena dobra alternativa, zelo imajo nizek ogljični odtis, hitro proizvajajo beljakovine na zelo majhni površini in so res dobra alternativa za druge živalske beljakovine. Evo, hrana iz insektov, ker insektov je pa vedno več, se mi zdi, Mislim, ne bo jih zmanjkalo. Ja, sicer to ne gre za take mimogrede ulovljene žuželke, to so prav žuželčje farme, na katerih gojijo te ličinke žuželk, večinoma so to mokarji ali pa črna bojevniška muha in se jih potem res tako tudi humano in spoštljivo procesira. Tako da bi še tu mogoče pa še en vidik, glede na to, da smo vsi ljubitelji živali, ponavadi imamo radi ne samo naše pse in muce, ampak tudi druge živali, bi še mogoče opozorila tudi na ta vidik, da moramo biti malo pozorni na to, na kak način so bile vzrejene živali, ki so potem uporabljene, oziroma njihovi telesni deli uporabljeni v prehrani naših živali, ali se z njimi ravnalo spoštljivo,
ali so imele dostojno življenje, v katerem so lahko nekako se obnašale vrsti primerno. Tako da lahko tudi poiščemo hrano, kjer so živali bile pašne, so bile v prosti reji, tako da vedno iščemo neke etične alternative tudi v tem smislu. Hvala lepa, Anja. Vse to, kar govoriš, to je celostni način življenja, to je holističen pristop do življenja in to je ozaveščeno življenje, tudi pri hišnih ljubljenčkih.